zitto, ja. Napiše. Žurno slovo.
Ko izgovarjamo polno velikih besed. Da spasitev slovenske suverenosti razumemo kot novo samozavest našega naroda, ki ne preveč nevičen prevzema svojo usodo vlastne roke. To je usoden, vendar za vse nas velik korak, ko upravičeno in s ponosom vstopamo v mednarodno skupnost kot demokratična država. Sen stotelih slovenskih rodov je uresničen. Lahko smo ponosni, da smo udeleženci tega velikega trenutka, saj je naša generacija imela čas, da opravi to zgodovinsko dejanje. Dolg naš narodnostni boj za vse od tiste dobe, ko so Slovenci po propadu samostojne samove države, mi panonski Slovenci pa po zatrtju Kostreve kneževine prišli pod nadoblast germanskih frankopanov oziroma hunskih ogrov. Slovensko ljudstvo se je ohranjalo, vztrajalo in krepilo, pri se svojo slovensko besedo, ki je tiroživo živela najprej v vsakdanji domači rabi, v ljudski pesmi in pripovedki. V ljudskem jeziku, v pesmi in pripovedi se je krepil in utrjeval neuklonljivi in uporni duh Slovencev, se je v 15. stoletju z besedami in pesmijo lep kup Boga gmajna, za staro pravdo zdaj bo drajna, pognal v bunt, upor in boj proti domači in tuji gospodski, proti Turkom, za staro pravdo, za pravico do uporabe svojega slovenskega jezika, za socialno pravico, za narodnostno svobodo. Sredi 16. stoletja so se te težnje slovenskega ljudstva s pisno besedo, s knjigami v jeziku svojega ljudstva podprli protestantski pisci s Trubarjem na čelu. Tudi jezik prekmurskih Slovencev, ki je kljub operskemu zatiranju ostal živ skozi stoletja in sicer po zaslugi naših piscev, prišel v knjige in tako postal prekmurski knjižni jezik. Slovenci nikoli nismo bili narod bojevnikov. Evropski svetovni skupnosti narodov smo se kot narod formirali, potrdili in uveljavili skrito, torej kulturo. Udeležbo in visokim odstotkom glasovanja za suvereno Slovenijo postavili tezo in zahtevo po samostojnosti. Uresničitev plebiscitarnih sklepov ni bila lahka.
Ne bo lahka tudi uveljavitev ustavnega zakona z izvedbo ustavnega akta in deklaracije o samostojnosti. Občani desetletja razvijali našo občino. Sodelovanje večinskega naroda z manjšino je bilo vedno za vzor in ni razlogov, da ne bi bilo tako ali celo bolje tudi v prihodnje. Ili naj raste in krepi naša zavest, da bomo nadaljevali tradicijo slovenskih glavarjev, ki so pod njo prisegali svojemu narodu, da ga bodo vodili v lepše in bogatejše življenje. Ne rabimo več likve sprave in zmiritve, pač pa lipo sporazumevanja, solidarnosti in človečnosti. Naj bo ta in takšna lipo simbol za človeško, za svobodno, neodvisno, demokratično in socialno državo Slovenijo. In tej naši Sloveniji, naši domovini, želimo srečno in dolgo življenje.
starožitnosti. V zgodovini nam je Slovencem pomenila simbol povezanosti, od edinosti in odkrivanja korenin naše preteklosti. Ob razglasitvi naše slovenske države smo tu v Soboti zasadili spominsko lipo, ki jo bomo sedaj blagoslovili. Molimo, Bog naš stvarnik, slavimo te in molimo, ti si gospodar življenja in vodiš našo zgodovino, preteklost, sedanjost in prihodnost. Tvoji so časi in vekovi. Prosimo te, blagoslovi to spominsko lipo, da bo njena rast razveseljevala nas in naše potomce. Naj bo to drevo dragocen spomin naše samostojnosti, oaza miru in medsebojne povezanosti. V svoji modrosti varuj, vodi in ohranjaj našo novo državo Slovenijo v miru in jo vedno spremljaj svojim očetovskim blagoslovom. To te prosimo po Kristusu našem Gospodu. Amen. Gospod Bog je zasadil vrt Edenov proti vzhodu in postavil tja človeka, katerega je bil naredil. In Gospod Bog je dal zrasti iz zemlje vsakovrstno drevo, prijetno za pogled in dobro za jed. Da ste skupno z vami proslavili ta dogodek. V imenu strank, ki nastopajo v naši skupini, vas vabim tu na levo tej stojnici, ki vas častijo z našim dobrim kmetijskim vinom. Prav tako se zahvaljujemo kmetijstvu Rakičan, ki je prispevalo tudi svoj delež z vinom za današnje gostitelje. Hvala in srečno! Ja, imaš prav, onda mora elefante. Ne vem, če imaš več. Da je v Ljubljani zares živahno. Podobno je tudi v drugih številnih krajih po Sloveniji. Razumeli boste, da nimamo toliko kamer in zvezd, da bi se naši reporterji oglasili od povsod. Zato smo za vzorec, kot se temu reče, dogajanje zunaj slovenske prestolnice,
smo vzeli najbolj oddaljeno mesto, to je Lendava. Besedo ima Boris Cipot. Jure, dober večer, ampak iz Murske Sobote, ne iz Lendave. Dober večer, čeprav tukaj zopet nazaj krepko dežuje in deževalo je cel popoldan, tako da se organizatorji današnje večerne manifestacije niso vedeli, ali bo to vse skupaj uspelo ali ne. Vseeno v Murski Soboti že dobro uro plapola zastava samostojne Slovenije, njen dvig pa je pospremila pesem slovenske himne Zdravljice. Tu na trgu Zmage, kjer se je vsa stvar odvijala, je še malo ljudi ostalo. Družijo se okoli štanda, ki so ga postavile vse partije, ki so vključene v soboški parlament, in tukaj počasi ljudje pijejo in debatirajo, kako in kaj bo ta večer. Sicer pa se bo večer nadaljeval v bližnjem hotelu Zvezda, kjer bo glasba in ples, in jaz tudi računam, da se bo vsa stvar končala še po polnoči. Toliko iz Murske Sobote. No, najbrž bodo Pomurci kar zadovoljni s pričo tega dežja, vsaj za pomursko zemljo bo koristna. Še ena